preko spleta lahko zaslužiš z enostavnimi izdelki, kot je na primer ta medvedek iz vrtnic. In da bi uspelo zaslužiti tudi tebi, sem se dogovoril za ekskluzivno sodelovanje z Juretom Jancom iz Ljubljane, ki bo pokazal, kako lahko zaslužiš z metodo dropshipping. Klikni spodaj in se vidiva na brezplačnem webinarju.